Največ težav je pri razumevanju tega, da se ne sme mešati privatna sfera in poslovna sfera. Podjetniki veliko krat dost stroškov naredijo v okviru svojega zasebnega življenja in jih poskušajo prenesti oziroma prevaliti med stroške poslovanja podjetja. Tukaj je finančna prava zelo občutljiva in takšni stroški se veliko krat potem znajdejo med stroški, ki se iz davčne osnove izvržejo.